Spoštovane učenke in učenci, naši bodoči dijaki in dijakinje, spoštovani starši, lep pozdrav. Ker se letos na informativnem dnevu ne moremo videti v živo, kot je bilo to doslej v minulih letih, vam bomo s sodelavci vzgojitelji predstavili naš dijaški in študentski dom virtualno s tem videom, da boste dobili vsaj osnovno podobo in predstavo, kako je pri nas. Dijaški in študentski dom Kranj sestavljajo 3 stavbe, ena dijaška in 2 študentski. Vsi srednješolci so nastanjeni v dijaški stavbi, ki ima 4 nadstropja in v vsakem sta 2 ločeni skupini s po 10 sobami, skupnim prostorom, sanitarijami in čajno kuhinjo. V vseh sobah so po 3 postelje, torej je v eni skupini prostora za 30 dijakov, mi pa omogočamo, da so v sobi dijaki nastanjeni samo po 2, da je bivanje nekoliko prijetnejše. V minulih 2 letih smo obnovili sanitarne bloke, zelo smo pa veseli lanskoletne obnove energetske sanacije doma, ki je poskrbel tako za sodobno, varčno in ekonomično ogrevanje, kot tudi za lepši zunanji izgled. V stavbi nismo sami. Pod našo streho so našli svoj prostor tudi varovanci centra Korak in zaposlitvenega centra Korak, ter v enem od nadstropij Kranjska enota Zavoda za šolstvo. V študentskih sobah in apartmajih je prostora za okoli 200 študentov ali za občasne namestitve športnih, kulturnih in drugih skupin. V dijaškem domu zagotavljamo nastanitev, prehrano in ostalo oskrbo za dijake kranjskih srednjih šol. Dom je odprt v dneh pouka, torej dijaki pridejo v dom ob nedeljah po 18. uri in odidejo v svoje matične domove ob petkih zvečer. Za konec tedna med prazniki in počitnicami v domu ni možno ostajati. V dneh pouka pa je za naše skupne otroke poskrbljeno, kot se najbolj da, zato si prizadevamo vsi zaposleni v domu, ki svojo vlogo jemljemo zelo resno in odgovorno, namreč zagotoviti prijetno, varno in spodbudno okolje za naše dijake. Dom namreč ni le nastanitveni objekt, kjer bi zagotavljali zgolj prehrano in prenočišče, ampak v njem potekajo dejavnosti in procese v okviru vzgojnega programa za dijaške domove. Naši vzgojitelji v določeni meri nadomeščajo starše, zato svoje dijake spremljajo, spodbujajo, nadzirajo in pomagajo jim, svetujejo, sodelujejo s šolo in razredniki, organizirajo prostočasne dejavnosti in projekte, da tudi na ta način ponudimo optimalno okolje za rast in razvoj naše mladine. Trdno namreč verjamemo, da kljub spremembam v družbi in s tem tudi v vzgoji in izobraževanju, mladi še vedno potrebujejo naše spremljanje, podporo in občasno pomoč, čeprav se včasih zdi, sploh če se vpraša njih same, da temu ni tako. Med našimi dijaki jih je veliko s statusom športnika, predvsem so to skakalci na smučeh in nordijski kombinatorci, pa tudi košarkarji, nogometaši, plavalci in še kdo. Športnikom nekoliko prilagodimo dnevni red in nasploh način življenja in dela v domu, ker so zaradi treningov in tekem pač v nekem specifičnem položaju glede na ostale dijake. Kjer je pod eno streho toliko ljudi, je seveda treba upoštevati neka pravila in se zavedati, da življenje v skupnosti prinaša zahtevo po določenih kompromisih in spoštovanju skupnih izhodišč. Od vseh stanovalcev doma pričakujemo, da bodo upoštevali pravila domskega reda in se obnašali v skladu z njimi. Naš namen na tem področju seveda ni kratenje svobode in pretirano omejevanje mladostniške energije, ampak življenje v skupnosti, ki bo enako prijazno, prijetno, varno in zdravo za vse. Pri svojem delovanju pogosto, kot je le mogoče, sodelujemo s starši, formalno preko sveta staršev in njihovih predstavnikov v svetu doma, neformalno s telefonskimi pogovori, elektronsko pošto in tako dalje. Veseli smo in tudi pričakujemo, da se boste starši tudi sami zanimali za to, kako se vaš otrok v domu počuti, kako mu gre, ali je z njim vse v redu. Zato vas že danes vabim, da se čim pogosteje oglasite v domu, nam prenesete svoje mnenja, predloge in tako dalje. Obenem lepo vabim vse naše bodoče dijake, dijakinje in seveda starše, da si ogledate gradiva na naši spletni strani, kjer boste našli vse podatke o postopku vpisa, plačilu oskrbnine, načinu dela, ter da seveda v nadaljevanju tega videa spremljate prikaz našega doma
kot vam ga bodo skozi dnevni urnik predstavili naši vzgojitelji. V petek in soboto pa se lahko vključite tudi v virtualno srečanje z nami. Povezava do Zoom srečanj bo od 10. februarja naprej objavljena na naši spletni strani. Kaj nam torej zdaj še preostane? Najprej to, da skupaj premagamo in preženemo COVID in omogočimo spet neko normalno življenje, kot je bilo pred epidemijo. Potem vam želim vsem učenkam in učencem, da uspešno končate 9. razred in s tem zaključite svoje osnovnošolsko izobraževanje, ter da potem preživite lepe in čim bolj sproščene počitnice. Na vse zadnje pa seveda, da se v čim večjem številu vidimo v jeseni v našem domu. Dobrodošli in srečno! Dan v dijaškem domu se prične s prihodom jutranjega vzgojitelja, ki preveri dogajanje pretekle noči in ob 6:15 prične z bujenjem po vzgojnih skupinah. Dobro jutro. Po bujenju imajo dijaki nalogo, da pospravijo svoje sobe, se odpravijo na zajtrk in nato v šolo. Delo dopoldanskega vzgojitelja se nadaljuje s ponovnim pregledom dijaških sob in prisotnih dijakov. Vkolikor so razlogi za prisotnost zdravstvene težave ali neupravičen izostanek od pouka, o tem obvestimo vas, starše. Preostanek popoldneva je namenjen pripravam na popoldansko delo in kontaktom z razredniki dijakov, starši in trenerji. Turnus dopoldanskega vzgojitelja se konča s spremljanjem poteka kosila. Po zajtrku, ki traja od 6 do pol 8, je naslednji topli obrok kosilo. In sicer je čas za kosilo v dijaškem domu od 12 do 15. Dijakom sta na voljo 2 menija, in sicer mesni in vegetarijanski. V kosilo sta vključeni tudi juha in solata. Prav tako pa je po dogovoru možno kombiniranje prilog iz obeh menijev. Rezervacija kosila je možna do pol 4, če pa dijaka zaradi kakršnihkoli obveznosti v času kosila ni v domu, pa lahko en večer prej naroči suho kosilo in ga potem prevzame naslednje jutro ob zajtrku. Naše kuharice se trudijo ponujati raznovrstno prehrano, zdravo, tako v skladu z usmeritvami, vsekakor pa so najbolj priljubljeni meniji tisti, na katerih se znajdejo tudi pica, hamburgerji, lazanje. Potem naslednji, zadnji obrok v dijaškem domu je pa večerja, ki se začne ob pol 7 zvečer in traja do pol 8. V dijaškem domu Kranj so dijakom na voljo razne športne aktivnosti, ki se jih lahko udeležijo v svojem prostem času. V pritličju dijaškega doma se nahaja trim kabinet, ki je odprt ves dan, razen v času učnih ur, to je od 16 do 18 ure. V njem najdete tekalno stezo, sobno kolo, fitness naprave oziroma trenažerje in druge športne rekvizite, ki jih lahko uporabljate za različne športne vadbe. To so steperji, vadbene žoge, ravnotežne plošče, kolebnice, elastik in tako dalje. Tukaj najdete tudi mizo za namizni tenis. V kleti dijaškega doma pa se nahaja tudi miza za biljard in pikado. Med šolskim letom so organizirani tudi turniri v omenjenih disciplinah. Poleg dijaškega doma se nahaja zunanje asfaltirano igrišče za košarko. Enkrat tedensko pa je dijakom na voljo tudi dvorana v šolskem centru Kranj, kjer lahko zaigrajo odbojko, nogomet ali košarko. Dijaški dom sodeluje tudi v projektu Domijada, to je športno-kulturno srečanje dijaških domov. Med šolskim letom potekajo predtekmovanja, na katerih se dijaki borijo za uvrstitev na zaključni turnir oziroma Domijado. Dijaški dom Kranj je redno zastopan v različnih športnih disciplinah. Za ljubitelje narave pa je v bližini dijaškega doma na Zlatem polju
veliko tekaških in sprehajalnih poti, kamor se lahko umaknejo in nauživijo svežega zraka. V dijaškem domu se tudi učimo v organizirani obliki vsak dan med 16. in 18. uro, od ponedeljka do četrtka 2 uri dnevno. Torej vsak naš dijak v enem tednu 8 ur preživi na učnih urah. Pri tem pa smo zraven vzgojitelji. Vzgojitelji spremljamo prisotnost na učnih urah, nudimo individualno učno pomoč, ker je potrebno, in smo na voljo dijakom za katerokoli vprašanje glede izobraževalnih vsebin. Vse tiste druge vsebine po tem času poskušamo prestaviti po 18. uri. Ali so učne ure obvezne? Da, seveda so obvezne. Obstaja pa tudi primeri, kjer ni obvezno. Na učne ure ni potrebno priti dijakom, ki imajo v tem času športne dejavnosti, to so dijaki s statusom. Oni so v tem času na treningih, vendar to zanje pomeni še večjo obremenitev. Svoje učne obveznosti morajo namreč opraviti v času, ko imajo drugi dijaki prosto oziroma prosti čas. Kdor je aktiven na učnih urah, je običajno tudi v šoli zelo uspešen. Ob koncu šolskega leta v dijaškem domu pričakujemo okoli 95% uspešnost naših dijakov. Ob koncu prvega ocenjevalnega obdobja je ta procent običajno malce nižji. To je predvsem na račun velikega števila športnikov, ki ga imamo v našem dijaškem domu, vendar se ta procent proti koncu šolskega leta dvigne proti že prej omenjeni številki. Vzgojitelji natančno spremljamo individualni razvoj vsakega posameznega dijaka in v primeru učnih težav z njim naredimo individualni učni načrt, katerega uresničevanje spremljamo redno na učnih urah. To je tudi razlog, da vzgojitelji sodelujemo tako z učitelji na šoli kot starši, da dijaku čim bolj omogočimo uspešno okolje za učenje. Obveznim učnim uram sledi večerja. Ta poteka med 18:30 in 19:30 in je namenjena vsem dijakom in dijakinjam. Tudi tistim, ki ob omenjenih urah niso v dijaškem domu. Seveda govorimo o posameznikih, ki se ukvarjajo s športno dejavnostjo ali s kakšnim od inštrumentov. Tako kot kosilo je tudi večerja v dveh oblikah. In marsikater posameznik in posameznica poseže po mlečni obliki večerje. Ampak ali je dijaški dom zgolj hrana, učenje, šola, treningi? Ne, temu ni tako. Dijaški dom so tudi sovrstniki. Dijaški dom so nova prijateljstva. Dijaški dom so tudi metuljčki v želodcu. Dijaški dom je negodovanje nad številom stopnic, ki te pripeljejo do sobe. Pa tudi nad vzgojitelji, ki nekako nikoli ne moremo razumeti, zakaj je ravno prav nepospravljena soba premalo pospravljena za vzgojitelja. In seveda, dijaški dom je tudi pričakovanje tiste najboljše jedi, ki je bila morda že včeraj. Ali načrtovanje učenja z upoštevanjem vseh mogočih dejavnikov, ki vplivajo, ampak to so dejavniki, s katerimi ste se srečali tudi vi starši in tudi mi vzgojitelji. In seveda je prosti čas. Prosti čas lahko dijaki usmislijo sami, lahko uporabijo našo računalnico, knjižnico, največkrat se seveda obrnejo na nas s prošnjo,
za pomoč pri učenju. Lahko obiščejo tudi nekatere izmed naših občasnih, bolj ali manj rednih dejavnosti. Ti se največkrat začnejo z sprejemom novincev v septembru, se nadaljujejo s kakšno izmed delavnic zunanjih partnerjev. V predbožičnem času poskrbimo za okrasitev doma, zelo radi poskrbimo drug za drugega in si razdelimo piškote. Vroče čokolade se tudi nihče ne brani. Že nekaj let poskrbimo tudi za druge na način, da se vključujemo v projekt Božiček za en dan. Kadar je mrzlo in ne moremo zunaj igrati košarke ali nogometa, se zberemo v mladinski sobi pri družabnih igrah. Obeležujemo svetovne dneve, zgodovinske dogodke ali poskušamo že nekaj let narediti kot redno dejavnost osvežitveni tečaj prve pomoči. Torej tečaj ali spoznavanje nekih zadev, ki bi lahko pripomogle posamezniku, da bi lahko odgovorno ravnal v situaciji, kjer bi bilo to znanje potrebno. Torej, nam, vam ali sočloveku, ob katerem bi se srečal, kot so tudi že dokazali, da zmorejo in kot so delili in smo delili svoje znanje starostniki in jim podali roko za prvi vstop v družbena omrežja ali srečanje s pametnim telefonom in računalnikom. Našteti bi bilo mogoče še marsikaj. Leto se največkrat zaključi z zaključno večerjo, piknikom, ampak marsikaj je odvisno od vas, od vaših otrok in seveda od njihovega zanimanja. Na tej točki se naj zahvalim za vaše spremljanje naše predstavitve in izrazim upanje, da se septembra srečamo tudi v vašem dijaškem domu